Prvo vse pozdravljam tukaj na Kinološkem simpoziju. Letošnje kino si naslov, če boste imeli ljubezen med seboj, iz Janeza 19. poglavje. Vloga in sodelovanje duhovnikov in laikov v vodenju znotraj cerkve. Hvala vsem, ki ste tukaj, da smo ozadnji skupaj z nadškofom, Stanislavom Šoretom, ki bo imel potem po molitvi tudi uvodni pozdrav. Tako tudi pozdravljam oba predavatelja, docentko Matejo, docent Matejo Pelec, Rozman in docenta tudi Davida. Najprej bo potem dal predavanje David Kranj. Najprej iskrena zahvala patru Ivanu Vladovnjaku za organizacijo tega teološkega simpozija in seveda stiškim menihom, ki nas vedno znova prijazno sprejmejo. In smo dejansko tudi pod to streho doma v tem stoletnem ozračju molitve, iskanja, češčenja Boga, ki tudi nas navdihuje, volimo, iščemo in častimo Boga. Lepo pozdravljam tudi oba predavatelja, Matejo Rozman in patra Davida Kranarja, ki nam bosta iz svojega znanja in izkušenja približala današnjo temo. Na poseben način me nagovarja še moto današnjega dneva, če boste imeli ljubezen. To je v Janezovem evangeliju, v tistem delu, ko se Jezus poslavlja od svojih, ko jim izroča zadnja naročila in ko vstopa v trpljenje, oni pa pravzaprav na to še niso pripravljeni. Duh je voljan, a tako, kako doživljamo zelo pogosto tudi. Če boste imeli ljubezen, mi kot duhovniki, diakoni in Božje ljudstvo, kateri smo postali kot posvečevalci, oznanjevalci in kot pastirji, kot eno samo občestvo, ki naj pričuje današnjemu svetu. Pričuje o evangeliju, pričuje o Jezusu Kristusu. In s čim, na kakšen način naj pričuje? Je prav, da se ozremo v prvo krščansko skupnost, prvo krščansko občestvo in bomo spoznali, da je bila moč njihovega pričevanja ne v prvi vrsti. Vsa izkušnja, ki so jo imeli z Jezusom. Čeprav je bilo to bistvenega pomena za to, kdo se je mogel pridružiti občestvu. Ki bo z nami pričal vsaj je? Tudi ne imenitni govori, recimo Peter, ribič, ki je ribičijo na jezeru zamenjal za ribičijo v Božje kraljestvo. Ampak kaj je prepričalo njihove sodobnike? Poglejte, kako živijo. Poglejte, kako se ljubijo med seboj. In sem prepričan, da je v vsakem času identiteta cerkve močna, predvsem pa pričevalna in prepričljiva takrat, kadar dejansko živimo kot cerkev. Ne kot skupnost različnih skupnosti, ki so tako ali drugače med seboj tekmovalne, ampak kot občestvo občestev, ki sodeluje v izpolnjevanju, v življenju po Jezusovem evangeliju
in s tem pričuje za Jezusov evangelij. Evangelija ne bodo ponesli v svet odlične teološke razprave, pa jih zelo potrebujemo. Evangelija ne bodo ponesli v svet, prosim, Pater Nikolaj, natančno določene liturgične in pastoralne norme, pa jih zelo potrebujemo. Tudi evangelija ne bodo ponesli v svet vse različne oblike pobožnosti, pa potrebujemo pobožnost. Ampak vse te stvari nas lahko med seboj ločujejo. Evangelij pa ponese v svet naša povezanost. Povezanost duhovnikov, povezanost duhovnikov in laikov, skratka povezanost vseh, vsega skrivnostnega Kristusovega telesa. Tam se pokaže, da je naša pobožnost pristna, da so vsa naša liturgična in pastoralna prizadevanja usmerjena v graditev občestva, da je naša teologija v resnici iskanje odgovora na vprašanje in na iskanje našega časa znotraj Jezusa Kristusa in njegovega sporočila. Tam začne vse to biti rodovitno. Dokler pa tega ni, enega samega občestva Kristusovega telesa, pa to ni rodovitno. Morda osupne našo rodovitno zvedavost, naš intelekt ne prinaša pa sadov v telesu in zato želim, prosim, za Božji blagoslov v tem dopoldnevu in v vsem našem prizadevanju, da bi v resnici postajali ena sama cerkev tudi v tem sinodalnem prizadevanju, v tej sinodalni poti, ko pravzaprav izkušamo globlje odkriti, kako živeti cerkev v našem času, da bomo sporočilni za svet, v katerem živimo. Naj bo v resnici z nami Gospodov duh in ta želja, da bi imeli ljubezen med seboj. Komunitarnost, konflikt in komunikacija. Zdaj, komunitarnost zajema vse lastnosti neke dinamičnosti, dinamičnosti ene skupnosti, konflikt. Konflikt je, vemo, da brez konfliktov ne gre, in pa komunikacija, ki je tista, brez katere ne moremo. Človek ne more ne komunicirati, človek je vedno v odnosu v komunikaciji. Potem tudi to velja, da eno stvar, ki jo povemo, si vsak razlaga po svoje, kar rečemo temu interpunkcija, in pa potem tudi to, da je lahko komunikacija ali horizontalna, se pravi med prijatelji, ali pa vertikalna, to je takrat, ko govorimo o eni hierarhiji, ki je nad nami. Tako, ena komunikacija, tudi digitalna ali pa analogna, rečemo po Václaviku, kar pomeni ne to, kar rečemo danes ena nič, da je to digitalno, ampak on je imel v mislih predvsem to, kar se pravi, kar mi zapišemo, kar je komunikacija, ki je zapisana ali pa se pravi besede ali pa ne vem, znaki, za razliko od tega, ko rečemo, če vidimo nekje dim, rečemo tam, kjer je dim, tam bo gotovo tudi ogen. Ne? To je naravni znak, ne? Eni dogovorjeni znaki, kot je pa to recimo sintaksa, to so pa dogovorjeni znaki in teh dejavnosti, te moraš poznati, da lahko veš, kaj so. Ne? Zato rečem, to je digitalna komunikacija, so ti znaki, ki so dogovorjeni, analogna pa v bistvu ta, ki naravno izhaja iz znanja. Redo. Torej, najprej bom izpostavil tri poglavja. Najprej malo o tem, kaj je to skupnost, ekonomija, zakaj je občestvo in pa dinamičnost, prožnost, spreminjanje. Malo, če izhajamo iz tega, ne, bi se navezal na to, kar ste že povedali v začetku, pater Ivan Molitvi pa načkov, v bistvu bi izhajal iz občestvenosti. In prav iz občestvenosti tista, ki je temeljna. Ne? Temeljna, zato ker, kot vidimo, prva skupnost
so bili vsi verniki, so bili skupaj in so imeli vse skupno, kojna, prodali so svoje premoženje in lastnino ter jo delili z vsemi po potrebi. Se pravi, občestvo je nekaj, ima nekaj skupnega deli. In občestvo je torej skupna skupina, je pa tudi zakrmen Gospodove večerja, Evharistija. Je tudi koinonija ali bratsko občestvo, skupno življenje, delitev, sodelovanje, solidarnost. So pa tudi še kakšne druge, lahko rečemo tudi definicije tega, kaj je občestvo, kaj je skupina, kaj je skupnost. Ampak išli kar na recimo tole, kar beremo od papeža Frančiška, apostolski spodbudi veselite in radujte se, se mi zdi par točk, ki bi jih samo takole malo kot drobtinica izpostavil. Ena je to, da nihče se ne more odrešiti sam, torej smo skupaj na tej poti, tako kot je bilo prvo občestvo skupaj na tej poti, tako moramo biti tudi danes, ko smo v digitalni dobi, kot občestvo, če nismo, se lahko hitro izoliramo in to ne pomaga k našemu odrešenju. Potem navzočnost Boga, skupnost je tista, ki je poklicana ustvarjati teološki prostor, torej ustvarja prostor, kjer je Bog mistično navzoč, ostali Gospod je navzoč v tej skupnosti in pa to, da so v tej skupnosti znamenja ljubezni, kjer člani skrbijo drug za drugega in je to odprt prostor za evangelizacijo. Ok, to je zdaj mogoče tako teoretično, se vam sliši, ali pa zelo pobožno, boste rekli, tako naprej. Ampak so to temelji, na katere lahko potem delimo še druge stvari. Zdaj, če sem bolj prej povdaril bolj pozitivne stvari, vidika skupnosti, lahko zdaj izpostavim tudi tiste, ki so kritične. Ne? Recimo skupnost ni muzejski artikel. Ne? Pogosto se življenje cerkve, spet papež Frančišek, spet tu izhajamo iz tega, da se lahko zgodi to, da je župnija postane zbirka nekih umetnosti in je tole vse. Ali pa, da je župnija preveč toga, da se ne spreminja, da ni dinamična. Torej, papež Frančišek poudarja, da župnija mora biti dinamična, da mora biti misijonsko, da v njej mora biti se terja od, se pravi, voditelja, učljivost in misijonsko ustvarjalnost pastirja in župnijske skupnosti. In pa potem opogumlja in oblikuje. Župnija je tista, ki opogumlja, ki oblikuje svoje člane, torej jih ne ustrahuje, jih ne kaznuje z nekimi ne vem kakšnimi zadevami, ampak je tista, ki oblikuje svoje člane. Je skupnost občestev. Torej, župnija je tudi svetišče, v katero želijo priti, svetišče, v katero ženi prihajajo pit, da bi nadaljevali pot, je torej središče nenehnega misijonskega poslanstva. Zakaj povdarjam te besede? Zato, ker se mi zdi, to je ključno, da lahko razumemo, pa govorimo sploh o eni sinodalnosti. Če ne, če nimamo pred očmi prve cerkve, če nimamo pred očmi tega misijonskega poslanstva, potem težko karkoli razumemo v zvezi s sinodalnosti. Še to, univerzum, kako bi nas Pavel danes vprašal, ali oziroma kako bi danes, ko bi pisal Pavel apostolsko pismo, kako bi nas naslovil? A bi naslovil Pavel apostol Jezusa Kristusa cerkve svetega Jakoba, recimo zdaj sem se izbral na Bledo, ker je Bled tako naše prepoznavno znamenje Slovenije, torej, a je to, bi tako začel, ali bi recimo začel v smislu Pavel apostol Jezusa Kristusa cerkve v Sloveniji, ali pa recimo cerkve v Ljubljani, Maribor, Kopro in tako naprej. Kaj mislite?
Poudarjam to, da je cerkev univerzalna, da cerkev je navzočil ta vidik univerzalnosti. Zato tudi Pavel ni pisal izključno samo eni mičkeni skupnosti, ampak je svoje pismo poslal vedno širše skupnosti. Zakaj? Ravno zaradi povezovanja manjših skupnosti, eno in isto skupnost, ki je Kristusova cerkev. Prenova župnije je zelo pomembna, vendar župnija ne obstaja sama zase, torej ena župnija vedno vpliva tudi na drugo. Če drugače tega ne vidite, vidite takrat, ko pridejo druge župnije k vam množično krstiti ali kakorkoli druge stvari, k vam takrat tole vidite. Ne moremo biti brez vpliva, vplivamo, tako kot tudi komunikacija, ko komuniciramo, smo vedno v nekem odnosu. Tudi to je način komunikacije, kako volimo pastoralo in torej tudi s tem vplivamo. Ne moremo biti neodvisni, izolirani. Cerkev se zbira okoli škofa, ki je vrhovni pastir in ima svojo stolico in primat škofiji. Tole je zelo lepo, ampak tudi zelo velika odgovornost. Zato, ko govorimo o misionarskosti, misionarskem pristopu, ko govorimo o spremembah, ne, ko govorimo o tem, ko govorimo o viziji, je predvsem odvisna od škofijskega vodstva. On potem malo bolj razložil, zakaj. Recimo tale piramida pokaže mogoče te prve spodnje tri puščice, vizija, struktura in vodenje, te se bolj nanašajo kot neke temeljne točke, ki se bazirajo bolj na škofiji, ne, na višjih nivojih. Potem kultura, strategija, orodja so pa bolj vezana potem na samo konkretno krajevno cerkev ali pa skupnost. Ok, da ne bomo predolgo ostali v skupnosti, gremo še malo se skregati, še malo konflikte, pogledati konflikte. Zdaj spremljate medije, spremljate to, kar se dogaja v naši javnosti, zato vidite, da je, lahko vidimo tole tudi po raznih poročilih škofovske konference, recimo, da je vse več ekstremizmov, vandalizmov. To se je videlo predvsem recimo takoj po COVID-u, imate recimo lahko pogledati sami na spletne strani škofovske konference, da se se ti ekstremizmi povečali tam za enkrat, pa ne samo pri nas v Sloveniji, tudi po svetu. Konflikti med, to je pa čisto naravna zadeva, konflikt med mediji in cerkvijo, bom potem tudi razložil, kaj to pomeni, konflikt osebnosti Jezusa Kristusa, ne zato, da bi bil Jezus konfliktna osebnost, ampak zato, ker je greh tisti, ki to povzroča, tole konfliktnost, ampak in pa potem zadnjo konflikt med željo in realnostjo. Zdaj vas malo takole, vi, ko ste tule v prostoru, bi vas, tukaj, ko smo živo navzoči, bi vas prosil za eno sodelovanje. Namreč, mi poznamo dve različne miselnosti. Ne? Ena miselnost je konfliktna, ena miselnost je fleksibilna miselnost. To pomeni, da smo mi pripravljeni, tudi če se soočimo z enim problemom, smo pripravljeni dinamično iskati neko spremembo. Druga miselnost je pa taka, da mi a priori, ko vidimo, da ene stvari ne znamo, ne zmoremo, rečemo, to ne bom nikoli zmogel. Ne, in ta je fiksna miselnost. Pa bom zdaj šli malo tole pogledati. Čisto taki banalni primeri so samo zato, ker bom potem to temu nadaljeval še naprej. Recimo, tega ne zmorem, saj nisem nadarjen za to. Kaj bi rekel, kakšna miselnost je to? Fiksna? Ja, seveda. To je fiksna. Potem matematika mi preprosto ne leži. Fiksna. Potem za rast potrebujem izzive. Ja. Prožna, ne, se pravi fleksibilna. Ja. Potem ali pa razvojna miselnost. Pardon, nisem videl, kaj ima napisano.
razvojna, ravno če si imel glavno razvojna, potem počnem le stvari, ki mi gredo, fiksna, lahko postanem pametnejši ali pa modrejši. Sem kakršen sem, fiksna, lahko se naučim rešiti ta matematični problem. Razvojna, svoje inteligentnosti ne morem spreminjati, fiksna, nisem še dober v tem. Razvojna, nekatere vedenje in lastnosti, ki mi niso všeč, lahko spremenim. Razvojna, nisem dober športnik, učenec, glasbenik, župnik, duhovnik. Fiksna, s pomočjo napak se učim. Razvojna, če nečesa ne dosežem takoj, pač ni še zgodbo. Fiksna. Zdaj lahko vidite, koliko imamo mi. Zdaj ne bom še jaz spraševati, kako je z župnijami, kako je s premenami, pa kako je z sinodalnostjo, ampak se lahko sami odgovorite. Ne. Takrat, ko so strukture premočne, ko smo premočno fiksirani na eno svojo idejo, takrat je res težko narediti neko spremembo. In fajn je, da se zavedamo tega. To ni nič, bi rekli, nič slabega. Pač imamo, smo bolj nagnjeni v kakšne stvari, bolj fiksne miselnosti, kakšne pa bolj razvojne, eno in drugo je pač del našega življenja. Pomembno se tega zavedati in pomembno potem tudi biti kritičen do samega sebe, pa tudi do drugih, na ta pošten način, ne pa na, recimo, izključujoč. V redu, tole sem že omenjal, prej malo kristjanofobija v letu 2020, ne, tule lahko vidite, koliko je teh primerov, kaj vse je bilo. V glavnem, opaža se, da je več, recimo, več nekih primerov ekstremizmov, vandalizmov. Zdaj v komunikaciji to rečemo dosti krat takole, tudi razni, recimo, komunikologi ali pa filozofi razvijajo to miselnost, da s tem, ko smo dejansko vedno fiksirani na sliko, nismo več tako vešči v izražanju in imamo težave z izražanjem, in če se mi sporočamo samo preko slik, preko kratkih sporočil, potem pa ne izrazimo svoje misli do, v globini, potem se zgodi to, da, da vsak razume še bolj po svoje to, kar mu povemo, vsak narobe razume, kar povemo, vsak po svoje razume in potem pride seveda do konfliktov. In to je lahko takrat tudi, to je sedaj tudi malo problem časa tega, v katerem živimo. Da smo preveč dvoumni, ker slika je vedno, indici so vedno dvoumni, potrebujejo razlago. Na hitro bom pogledal te konflikte med mediji in cerkvijo, se veste, cerkev ima svojo naravo, potem mediji imajo spet svojo naravo delovanja in zaradi tega, ker ima se določene stvari diametralno nasprotne teženja, pride do konfliktov, kar ni nič tako problematičnega, ampak pomembno je, da se tega zavedamo. Ne, recimo en tak konflikt je na eni strani cerkev, ki ima sporočilo o misterioznosti od Bogu, da še ni poprejšnosti z Kristusa v svete, svetu, v drugi strani pa mediji, ki so preiskovalne narave, ki rušijo tradicijo, ki so daleč od spoštljivosti in uživajo v domišljavosti, netočnih in škandaloznih razlagah, dosti krat tole tudi vidimo in če naredijo napako, tudi vidimo, da ne popravljajo tako, kot bi mogli narediti popravka na iste mesto, na enako količine, na enako mesto, ampak to dajo v zadnjo stran. Potem večna resnica na strani cerkve in pa mediji težijo to večno iskanje novosti, vedno nekaj mora biti novega, če ni novo, potem ni zanimanja. Evangelij pa temelji na večno veljavni resnici. Na eni strani cerkev želi spravo edinost in tudi univerzalnost, se skuša reševati konflikte. Mediji so pa tisti, ki seveda težijo temu, da je čim več konfliktov, zato ker če ni konfliktov, ni o čem poročati. Sej veste, ne, imamo Italijane rečejo tri stvari, o čem poročajo mediji. Tri S, ne, se so sangue pa spor, ne, se pravi, škandali razne, potem športne igre in pa, kaj sem še rekel? Sangve, ja, to je pa črna kronika. Ne? To so tri stvari, ki so vedno gledali.
Se pravi, potem je nevidna, cerkev govori o nevidnih milostih, ne? Če nam Bog dela v nas, so to nevidne milosti, ki jih ne moremo kazati, tako kot bi mediji želeli tole videti, recimo fenomene, ki so opeljemljivi, potem recimo na eni strani cerkev, ki ima svojo hierarhično vrednost, pa mediji, ki so bolj demokratični v smislu, neposlušen duhovnik in oporečen teolog sta odlična primera svobode, ne v medijih, in tako naprej. Potem strokovnost, na eni strani cerkev, cerkveni jezik je zelo strokoven in dosti krat so ti detalji, ne, prinese, recimo zelo pomembne in tudi včasih cerkvi ne razumemo. Ne. Že tudi dva liturgista, ne, to je bilo razpomenjeno, bi dva liturgista imela po neki temi precej različne stvari zapovedati, ne, pa kaj še le, recimo, ko govorimo o kakih stvarih, ki so bolj dogmatične, ne narave. Ampak ja ne izključujem tudi, da je liturgija ne stvari dogmatike. Nikoga, če ti kar upravljam. Potem, na eni strani cerkev je bolj tista, ki je bolj za verne, govori o resnici razodetja, osebne angažiranosti posameznika. Mediji so pa tako, morajo biti za vse verne, neverne, takšne in drugačne. Čeprav tudi tu bi lahko diskutirali, ampak tole nimamo časa. V redu, zdaj nimamo časa, da bi pogledali tudi tale snetek, ki ste ga lahko videli z našim tiskovnim predstavnikom, ki ga je naredila domovina. Tu bi lahko videli, kako je dejansko, ne, bomo pol na koncu pogledali, če bo čas, kako dejansko tudi sam pove tiskovni predstavnik, kako dejansko je na eni strani medijska volja, ni namenjena cerkvi, takrat, ko govorijo, ko poročajo, recimo, o škandalih, takrat je na prvih mestih, ko gre pa za pozitivne stvari, pa ne pridejo do preboja, ne. In tako naprej. Zdaj, to se lahko pogledate sami, je fajn posnetek, nekdo je komentiral, ko je že napisano, fant je deklica za vse, ne, da sprašuje vse mogočih stvari in zelo dobro tudi odgovarja. Redo, potem še ena tematika, ki jo bi izpostavil, pa sem že na začetku omenjal, je ta konflikt osebnosti Jezusa Kristusa. Pri Jezus Kristus kot tak je vedno z svojo pojavnostjo, s svojo duhovnostjo, vedno povzročil človeku en klic. Ne, je vedno v človeku, je od njega zahteval neko odločitev. In tudi to je danes enako. Ko beremo, ko ga poslušamo, ali pa se učimo iz življenja, vedno v nas dejansko postavi eno vprašanje, ali smo mi za njega ali proti njemu. Ne. In to je recimo te lastnosti, kot so recimo klic, znamenje ljubezni, ko smo omenjali tudi ponotranjenost, kontrast, škandaloznost. Torej, Jezusova škandaloznost je v tem, da, tako kot pravi Izaija, ni imel podobne lepote, da bi ga hoteli videti, ne zunanjosti, da bi si ga že zaželeli. Bil je zaničevan in zapuščen od ljudi, mož bolečin in znanec bolezni in tako naprej, to poznamo. Torej, to je pa, ne, križ je pa tisto znamenje tudi, ki te odloči k temu, ali ki te prisili k temu, da se odločiš ali za, ali proti Kristusu. In pa potem še to, kar bi pomenil je zaton, vzdrževanje in misionarstvo. Vzdrževanje je mišljeno to, da dost krat, ko pridemo že do neke kritične situacije, še vseeno vzdržujemo strukture, procese, sisteme, navade. Potem zaton vidimo tudi s tem, da je dejansko, zdaj ne bomo gledali statistik, ampak statistike dost krat kažemo v tem, da se število ljudi manjša, potem so vedno tudi zatono finance, imetje in tudi kulturni vplivi, krščansko upanje je pa, ne nasproti vsemu temu, kar sem omenil, je pa krščansko upanje tisto, ki je temeljno in to pomeni, da Božja milost je premagala grob, uničila moč greha, obudila Jezusa od mrtvih
In najresnejša skušnjava, kot pravi papež Frančišek, je pa to, da bi imeli občutek poraza. Še samo, da najdem njegovo, se mi zdi zelo pomembna tale njegova trditev, je pa to, se pravi, ena najresnejših skušnjav, ki dušijo vnemo in smelost, je občutek poraza, ki nas spreminja v nezadovoljne in zamorjene pesimiste z mračnim obrazom. Nihče se ne more lotiti boja, če vnaprej popolnoma ne računa na zmago. Veselje Evangelija 15. Se pravi, ja, upanje je zelo pomembna stvar. In zdaj bom pokazal pet takih sovražnikov upanja, ki se jih lahko z njim tudi soočamo. Ena je izguba upanja, to je to, če postanemo brezvoljni, izgubimo upanje, postanemo žrtve malodušja, potem to se lahko nadaljuje naprej v izčrpanost. Ta izčrpanost, to so zahteve životnjskega življenja, nas gotovo lahko izčrpajo, da se počutimo brez moči in se sprašujemo, ali lahko sploh kaj spremenimo. Pogosto je životnijsko življenje nenasiten stroj, ko se vrti okoli strukture, mehanike, vzdrževanje životnijskega življenja, ko postane končni cilj in ko to počas postane tudi končni cilj. In takrat seveda nimamo drugega kot to, da tudi žrtvujemo naše misijonsko poslanstvo. In župnija se nekako lahko spremeni, kot pravi James Malone, v cerkvenega vampirja, ker še samo iščemo ljudi, da bi preživeli svojo strukturo. Se mi zdi to taka močna zadeva in potem se zgodi razočaranje ali deziluzija. To pomeni, da nismo več, da nimamo več v sebi nobenih sanj, zgubimo sanje in pa potem cinizem. Cinizem je neka vrste modrost brez upanja, so pozornost usmerimo v velikost problema in ne na možnost rešitve. In pa dodatna težava cinizma je, da ne poskuša ohromiti upanja le v lastnem, vašem lastnem srcu, ampak ga poskuša uničiti vse povsod okrog vas. In ta Malon nadaljuje, ima široko poslanstvo, sledi iskricam upanja v drugih ljudeh in če jo najde, jo poskuša ugasniti. Cinizem je v cerkvi dejanska in široko razširjena bolezen, predvsem med posvečenimi ljudmi. Takole. Zelo močno, ampak ja. In pa potem na koncu je še zadovoljstvo. Zadovoljstvo je pa tisto, ki dejansko, ko opazujemo stvari, rečemo, tako pač je, tem sem navajen živeti. Če sem toliko let preživel, drugega ne rabim kot pač tri poštene obroke na dan, plačo, nimamo plač, potem štiri proste tedne na leto in pa s tem želim precej dobro. Ok, to je, kako govori tale kanadski duhovnik. Zdaj, še ena taka, to je pa zdaj bolj protestantska, ampak se mi zdi tudi pomembno jo pokazati, tudi to, ta problem šestih stopenj umiranja cerkve. Najprej upad števila in ko že vidimo, da upadejo številke, da nekaj ne štima, smo že, to vidimo že 50 let, 60 let, kako to pada, pač še vedno zanikamo. Potem pride do neke stopnje, ki rečemo rekalibracija, recimo priznamo, zdaj pa že priznamo, da tole ne štima, da številke padejo in potem poskušamo to popraviti, ne, na dva načina. Se potrudimo, prvič ni uspelo, ali drugič samo pa še bolj potrudili, bo pa gotovo uspelo, pa čisto enak način, spet ne gre. Ne. Ali pa
recimo stare stvari pravimo na tak način, da organiziramo ne vem kakšne nove zadeve, ki pa spet nimajo prave podlage za naše okolje, kjer delujemo in spet ne funkcionira. Potem iz tega se rodi jeza, ta vodi v to, da voditelji pač ne... zgodi se predvsem zaradi tega, ko župnije, se pravi, težava je, da župnijski voditelji ne prevzamejo odgovornosti za svojo nerodovitnost, potem župniki, župljani krivijo župnika, župnik je za vse kriv, potem župniki krivijo škofa, škof je vse kriv, potem sam Bog pa ve, koga krivi škof. Tole pa ne vem. Redo, to je ta jeza, potem to, to se potem spet rodi še naprej v nek eksodus, se pravi tudi tisti, ki, ki ne odidejo iz cerkve, ne, tisti, ki še prihajajo, tudi tisti, ki prihajajo bolj redko v cerkev. In če tu ni premika, tole pade potem v obup, se pravi, obup je, če jo gledamo v Dunaj, ni tako slab, ne, cerkev se je vedno tudi rodila iz težkih trenutkov, iz križa in obup ni tako slab, če gledamo ga na zunaj in tudi na tak način, da voditelje prisili, da so odprti za določene spremembe. Ja, tu sem že prej omenil, kar tudi omeni ta Malon, je to, da je problem tega obupa, tej točki obupa lahko to, da, da je to v bistvu nek nagon po samoohranitvi in ne prepričanju, ne, da ne živimo iz tega, ampak da samo, da bi sebe ohranili, takrat je to lahko problem, če je tak. Ne, in tu pride lahko do tega vrste duhovnega vampirstva, ko iščemo ljudi, ne, samo zato, da mi preživimo. Ni pa v središču torej neka sprememba, župnije, ni v središču to, ni Kristus, ampak nekaj drugega, ne, da mi preživimo. Zdaj, spreobrnenje, če se zgodi spreobrnenje, spreobrnenje nam bo tu omogočilo na tej točki, da stopimo iz obupa v dinamično predanost spremembam, ne preprosto zato, ker želimo živeti, ampak ker hrepenimo potem, da bi prinašali Boga v svet. Če se ne zgodi tega, ne, če se ne zgodi tega spremenja, potem pač se pride do smrti. Zelo žalostno je, če pride do, pač do konca župni, pravi ta Malon tudi, ne moremo nikoli reči, da je to Božja volja, če kakšno župnijo zapremo. Ker je tole tudi lahko tudi naš problem. Ok, gremo ven iz teh problemov, ker smo že vsi malo težki od tega in gremo na... Na komunikacijo, zdaj vidim, da še imam tule samo 5 minut, tako da sicer bom, bi pa, so pa še pomembne stvari, ki jih tule želim izpostaviti. Ja, kar gremo naprej, najprej je tale interakcija cerkve s svetom. Tule so izpostavljene tri taki vidiki, kako cerkev lahko deluje s svetom. Zdaj, prva dva, ne, se nikoli nista odnesla kot neka dobra, ne, če se mi prilagajamo cerkev, če se prilagajamo korak s svetom, potem vidimo vedno, če gremo tako naprej, na tak način, samo da se prilagajamo zaradi prilagajanja, nima tu sadov, osamitev, da se cerkev zapre kot neka skupina ljudi na svoj otok, ne, tudi tole ne gre, ne, osamitev, izolacija, ni rešitev, ne, recimo tu je poudarjen ta ena, en primer, če si kot neka skupnost na enem samotnem otoku, imaš, ima ta skupnost jasno navodilo, da mora priti do ljudi, ki živijo na drugi strani tega zaliva in njihova naloga je, da tvegajo, ne, da tvegajo s čovnom ali pa zgradijo most, da pridejo iz tega svojega izolacije ven na drugo stran. Če tega ne naredijo, se običajno zaprejo, naredijo neko svojo utrbo in se zaprejo noč in takrat je samo še vprašanje časa, kako to potem se skupaj usahne. Rešitev tega je v bistvu to, da
se otočani zgradijo most, namen, da bi lahko poslali svoje člane čez morje in pa to je poslati torej ljudi čez, mi tudi v bistvu v sami besedi apostolski, apostolani, biti poslani. To je tudi v bistvu poudarek, kar meni, bi rekli temu tudi, sinodalen, če zdaj uporabljam to besedo, oziroma jaz sem bolj uporabljam to besedo misionarski. Imamo možnost, da smo fiksni ali pa da smo misionarski in zdaj smo v času tega misionarskosti. Zdaj tule je pet modelov, komunikacijskih modelov, ki jih je že omenjal Edric Dallez, v mojem jih poznate, zdaj bom samo probal, kar je tel. Institucionalni, skupnostni, zakramentalni, misionarski, sekularno-dialoški. V redu. Zdaj se ustavim pri zadnjem slajdu. Določeni tipi oseb, ki delujejo, ki dajo prednost enemu modelu, so recimo duhovniki cerkve bi bolj dali prednost institucionalnemu modelu, zagovornike ekumenizma cerkve kot mistična skupnost, bo bolj torej mistična skupnost, spekulativni teologi, se pravi, ko so bolj na zakramentalni model, biblicisti, pastoralisti, misionarski in pa osebe, ki so vključene v sekularno dejavnost, sekularno-biološki model. Samo to poudarim, da to ni nikoli nobenega čistega modela, ampak so vedno vsi malo pomešani. Kar je meni tule pri dali so všeč, je to, da je tale komunikoval vidik danes, da naš čas najbolj bi funkcioniral sekularno-dialoški vidik. Ja, bi še poudaril tole pastoralno metodo, ki je, o kateri govoril tudi Lanca in pa Pazolan, je v bistvu vidik kairološki, operativna in pa kairološka dimenzija, so tri dimenzije, katerih moramo vedno načrtovati neko spremembo. Nimamo časa, da bi to poglobili, ampak vemo, kairos pomeni tukaj sedaj v tem trenutku, operativna pomeni, da takrat, ko načrtujemo, imamo pred očmi tudi, kako bo stvar praktično potekala, in pa kriteriološka, da si jih delamo, se pravi kriterije, kako bo to potekalo. Ne. Čist konkretno verbuk, da vemo, kako zdaj v tem trenutku, kako ta zadeva funkcionira in potem to poteka v treh fazah. Najprej se naredi analiza in vrednotenje, odločanje, načrtovanje, izvajanje, ki je tega, kar smo naredili. Tule v tem krivulji lahko vidimo mogoče prvem loku, kako je ena skupina, ko raste, v bistvu v prvem loku, ko raste navzgor, takrat je vse ok, vse funkcionira, vsi so navdušeni, na koncu dneva, ko gremo spat, smo dobre volje, ker smo naredili nekaj dobrega, ne? In to se potem lahko takoj preobrne v padanje in cerkev umira. Ne? In takrat je v bistvu samo še to, da smo tisti, ki smo hospic, ki še skrbimo samo tiste, za tiste ljudi, ki še umirajo. Ne? Ampak kaj se mora zgoditi, to, kar sem prej omenil, mora priti do tega, da gremo čez da preplavamo iz svojega otoka na breg. In če to naredimo, moramo iti preko nekega sistema vodenja. Bom še naprav pokazal tole, način vodenja je vedno tak, da vi, ko začnete z eno novostjo, imate vedno teh 16% zamudnikov, to so tisti, ki so najbolj glasni in vsako stvar, ki rečete, vam nasprotujejo, nikjer vam nočejo nič pomagati, jih je samo 16%, ki so tako glasni, da mislite, da je večina. Ampak imate vedno tudi pri vaši neki novosti, ko jo spreminjate, vedno 2,5% inovatorjev in pa potem zgodnih sledilcev. In ko so zgodnje večina, ki jih je 34%, vedno gledajo te prvi dve skupine,
če vidijo, da so dobri rezultati, potem jim tudi oni začnejo slediti. In če pride do tu do premika, potem se hitro pride tudi do pozne večine in tudi zamudniki časi izvenijo. Zdaj, to je eno razločevanje kritik, kako pripolno tule tistih 16% kritizirajo, kaj narediti, ne? Kako zdaj razločiti, ali je neka informacija res jo potrebno upoštevati ali ne, je to, da se najprej vprašamo, ali je ta oseba, ki nas kritizira, anonimna ali vemo, kdo je ta oseba. Ne? Če je anonimna, potem jo lahko kar gremo naprej, kar ne upoštevamo. Potem, če je vključena v vizijo župnije ali ni. Če je vključena vizijo, rečemo ok, gremo pogledati, kakšna je pa njena teološko utemeljena kritika. Če je tudi teološko utemeljena, tem se na to tudi odborimo. Zdaj, ja, še tole na hitro, imamo zavzete člane, nezavzete člane in pa tudi aktivno nezavzete člane. Ne? Ti nasprotujejo vizije, ne, so jezni, zagrenjeni, to so tiste zadnje. Tule imamo tudi način vodenja, še samo na kratko to. Lahko vodimo z položaja, lahko pa vodimo kot, vplivamo kot influenceri, to je danes to zelo popularna beseda. Zdaj, 10 znakov, da ste šef, je to sprejeti, morate vse odločitve, veste, da vas, se vas ljudje bojijo in to vas niti ne moti. Imate načrt za zdaj, a nimate vizije za prihodnost, vodite tim, a je vaše življenje izolirano od drugih in tako naprej. Ste šef, a vam nihče ne sledi. 7, to je pa 7 recimo značilnosti vpliva, ki pa so recimo povezane s to samozavestjo, predanostjo, opolnomočenjo, pogumo, strasti, verodostojnostjo in vsečnostjo. Poudarjajo ta opolnomočenost, ki gre za to, da bolj ko dajete stvari po odgovornosti ljudem, več v bistvu večjo dobite tudi vi večjo podporo od ljudi. Da zaključim, torej komunitarnost je skupnost, živimo v skupnosti, izhajamo v skupnosti in skupnost je vedno dinamično iskanje življenja, ima tudi svoj razvoj in tudi mi smo tisti, ki imamo neko svojo fleksibilno miselnost, razvojno miselnost in ne moremo ostati na neki fleksibilnosti. Konfliktnost se vedno postaja, vedno ostaja v vsaki družbi, kjer smo, ne moremo mimo konfliktov, konflikti nas spremljajo. Potem Kristus v nas zbuja klic, tudi po misionarstvo. In pa komunikacija, ki je tule, je ta struktura, vizija. Na eni strani imamo strukturo, ki nas lahko obremeni, na drugi strani moramo imeti vizijo. Evangelij, na eni strani evangelij, na drugi strani zgodovinski trenutek, v katerem živimo. Na eni strani imamo inovatorje, na drugi strani zamudnike. Lahko smo zavzeti, moramo se zavedati, da imamo tudi v skupnosti tiste, ki so aktivno nezavzeti. Potem je pa sploh zelo pomembno kot za voditelja ali pa kot tudi dobrega pastirja župnije, je pomembno, kako vodimo, ali gospodujemo, ali pa vodimo. Ne? Tako, to je tudi, to bi bilo mogoče na kratko z moje strani vse. Hvala lepa. Kako? Pri tem se vprašamo, kako voditi skupaj. Glede, osnova te skupne poti je najprej odločitev, da smo sploh pripravljeni hoditi skupaj. Dokler ta odločitev ni sprejeta, je tudi skupno načrtovanje oziroma razmišljanje o skupni hoji nemogoče. Kako na večji način, torej na mnogotere načine vključiti verne laike tudi v procese odločanja in vodenja, posebej na področjih, za katere so bolj kompetentni laiki, na primer področje financ, civilnega prava, področja bioetike, sociale, dialoga, vere, dialoga med vero in kulturo. To bi pomenilo po eni strani pomembno obogatitev strokovnega
vidika, po drugi strani pa razbremenitev preobremenjenih duhovnikov, ki bi se tako lahko bolj posvetili svojemu osnovnemu poslanstvu, v katerem so duhovniki nenadomestljivi. Kako torej hoditi skupaj, tako da skupaj premoščamo težave? Kje pa so te morebitne težave? Glavna težava je pravzaprav v tem premajhnem zavedanju, da vsi nosimo skupno odgovornost, se pravi tako duhovniki, kot tudi laiki. Skupno odgovornost za cerkev in njeno poslanstvo za evangelizacijo. Še vedno lahko zaznamo prisotnost nezaupanja nekaterim pastirjem, laikom ali pa tudi nezaupanja laikov do pastirjev. Še vedno je prisotno pojmovanje, da so verni laiki pomočniki, se pravi tisti, ki imajo drugotno vlogo kot asistenti pri izvrševanju poslanstva cerkve. Kot že večkrat omenjeno in rečeno, pripada vsem kristjanom po zakramentu krsta enako poslanstvo in odgovornost, kar pomeni, da verni laiki niso samo priče cerkve v svetu, ampak tudi znotraj cerkve. Se pravi, prerasti, vsi se moramo prizadevati, da bi prerasli to miselnost, da so verni laiki pomočniki, asistenti in sprejeti, da so resnični sodelavci. Seveda, da so lahko resnični sodelavci, jih je potrebno za to ustrezno opolnomočiti, kot je bilo že prej rečeno, ustrezno izobraziti, ampak o tem kasneje. Kako voditi skupaj? Kot je dejal papež Frančišek, z ramo ob rami. Se pravi, drug z drugim, drug ob drugem, potrebno, da lahko hodimo, torej drug z drugim pa je, da smo pripravljeni stopiti na to pot in da smo zato ustrezno izobraženi in pa formirani. Tako v oklepaju je napisana vsaj minimalna teološka izobrazba. Teh ponudnikov teološke izobrazbe je veliko, ampak na tem mestu ne bomo delali zdaj reklame. Skupaj hoditi lahko, ni lahko, je pa možno, kadar temelji na medsebojnem spoštovanju. Medsebojno spoštovanje pa se krepi, kadar smo pripravljeni drug drugega spoznavati, se pravi se spoznavati svoje različnosti, drugačnosti, temelj te skupne hoje pa naj bo molitev. Prej smo, torej v prejšnjem predavanju, smo slišali o potrebi, tudi o potrebi po sinodalni prenovi. Vsi smo v tem sinodalnem procesu, pa morda nekaj misli o tem, kakšna, kolikšna je pravzaprav ta potreba po sinodalni prenovi. Res je statistika cerkve v Evropi zgovorna, kot smo tudi prej slišali prejšnjega predavatelja, ne samo, da se stara prebivalstvo, stara se tudi zavzetost ali pa zagretost za cerkev, upada vernost, to pomeni, oziroma število vernikov, poseben izziv predstavlja tudi migracije. Cerkev kot inštitucija doživlja notranje napetosti, tudi pretrese zaradi različnih zlorab, napetosti med progresisti in tradicionalisti, kot je bilo že omenjeno, kar kaže samo na to, da je cerkev nenehno ali pa da bi morala biti nenehno na poti prečiščevanja in očiščevanja. Se pravi, bom rekla, ne na poti umiranja, ampak prečiščevanja. Cerkev se mora, ali pa rečem raje, kot cerkev se moramo vedno znova prečiščevati, prenavljati in posodabljati. To je ta znameniti aggiornamento. In to je potrebno, kot je izpostavil že Janez Pavel II, pa že Janez 23 na drugem vatikanskem koncilju. Skratka, ta ideja ni nova, ima dolgo tradicijo. Kaj pa pravzaprav pomeni
posodabljanje. Ta ideja o posodabljanju vključuje, gledajte, zanimivo, najprej zvestobo izvoru. To je tisto temeljno, se pravi zvestobo Jezusu Kristusu, ki v moči Svetega Duha vodi vse k očetu. To besedo aggiornamento je razložil tudi pokojni papež Benedikt XVI kot tisto, ki pravzaprav izraža svežino krščanske vere. Tako pravi on, krščanstvo je namreč vedno novo, vedno sveže in mlado. Sam pojem aggiornamento ne pomeni prekinitve s tradicijo, temveč izraža stalno vitalnost cerkve. Dobro je, da se tega cerkva v Evropi tudi zaveda, da se tega zavedamo mi, da živimo v milostnem času, čeprav je poln pretresov, težav, napak, pa vendar v času, v katerem Sveti Duh nagovarja in uči, da je cerkev Božje ljudstvo na poti in kot tako poklicano, da se spreobrača in na tej svoji poti nagovarja sodobnega človeka. Kako naprej? Predvsem brez strahu, kot pravi papež Frančišek, ne bojte se hoditi skupaj. Tudi Jezus je hodil in živel skupaj z učenci, z moškimi in ženskami. Uspešno bomo hodili skupaj po poti sinodalne cerkve, če se bomo, kot že rečeno, medsebojno spoštovali, se poslušali, se skupaj učili in skupaj delovali. Pri tem pa je ključnega pomena, kar je tudi bilo že na večjih mestih izpostavljeno, da se kleriki ne sekularizirajo in laiki ne klerikalizirajo. Se pravi, ohranjati to svojo izvorno identiteto je biti vesel in je in v tem tudi vztrajati. Se pravi, v svojem stanu in poklicanosti vztrajati vsak svoj različnosti in nenadomestljivosti. V nadaljevanju, se pravi, to so stvari, ki smo zdaj govorili, ki jih že poznamo, ki so vam domače, ki so vam blizu, v drugem delu pa bomo spregovorili o pomenu komunikacije v procesu skupne hoje. Se pravi, komunikacija oziroma govorica ima odločilno vlogo pri skupni hoji. Zato bomo predstavili najprej nekaj osnov o človeku kot govorečem bitju in ravno potem, da je človek govoreče bitje, je bistveno drugačen od vseh drugih ostalih biti. In v tem, se pravi, sposobnosti govorjenja, sposobnosti izražanja misli, čutenja, tudi vizije, se človek kaže kot drugačen od drugih ustvarjenih biti in tem se kaže njegova duhovna dimenzija. Kot pravi filozof Petkovšek, človek v duhu samega sebe in svet razume, razlaga in sprejema. Po duhu se tudi razlikuje od drugih živih biti, duh ga osvobaja naravnih nujnosti in mu omogoča, da sam sabo in z naravnimi danostmi svobodno razpolaga. Duhovna svoboda ima svoj izvor v zmožnosti človeka, da ustvarja in uporablja simbole, to je znake in jezike. Človek je simbolno bitje, bitje zmožno uporabljati simbole. Zmožnost uporabe simbola je torej zmožnost duha, da skozi eno stvar razloži drugo, je zmožnost, da vidi nekaj kot nekaj drugega. Konec citata. Ta človekova bistvena značilnost človeka ločuje od drugih ustvarjenih biti. Človek je torej racionalno bitje, ki ima svoje misli, svoje prepričanja. Prej smo videli pri prejšnjem predavanju, kakšne so lahko to misli, kako mislimo, ali smo bolj fleksibilni v tem mišljenju ali bolj fiksni. Človek je torej bitje, ki ravna z razlogom, ali pa rečemo, bi vedno moral vedeti, zakaj ravna z določenim razlogom. No, človekovo udejanjanje te možnosti, se pravi možnosti uporabe simbolnega sistema, ki je govorica, pa zahteva torej uporabo jezika. O značilnostih človeške govorice
piše, govori tudi filozof McIntyre v svojem znamenitem delu Odvisne racionalne živali, kjer skuša razvijati misel, da pravzaprav smo ljudje drug od drugega odvisni in ker si tega ne upamo ali pa ne želimo priznati, se soočamo z težavami tudi v naših medosobnih odnosih, medosebni komunikaciji. In to je izhodiščni položaj človeka, da je človek odvisno bitje. Že ko pridemo na svet, ne pridemo drugače kot od odvisnosti, se pravi, ko pridemo na svet, smo odvisni, celo svoje življenjsko obdobje smo odvisni od drugih in ko se bližamo koncu, ko počasi pešamo, smo spet odvisni, ne? Ali pa vedno bolj odvisni. In to je ključni ali pa izhodiščni položaj človeka. Človek ni perfektno popolno bitje, kot so skozi zgodovino filozofije razmišljali pa misli tudi filozofi, predvsem pri postavljanju moralnih sistemov odločanja, ampak je pomankljivo bitje. Tudi v tem smislu zmotljivo, grešno bitje. No, da ne zaidemo preveč drugam, poglejmo, katere so glavne značilnosti človeške govorice, pa morda lahko to preskočimo. Izpostavimo raje tole. Ko uporabljamo govorico, je vedno pomembno, da razumemo, se pravi, da vemo, kaj besede pomeni, da besede izražajo natančno to, kar mislimo, zakaj? Zato, da se izognemo konfliktom, katerih smo prej poslušali. To je, bomo rekli, enkrat tak velik izziv. Pri katerem moramo upoštevati tudi to, da je potrebno vedno razumeti ali pa poznati širši kontekst, iz katerega nekdo prihaja. Širši kontekst, iz katerega nekdo predstavlja nek svoj položaj. Se pravi, razumeti okoliščine, v katerih se nahajajo sodelujoči in imeti tudi vedenje oziroma znanja, ki jih imajo tisti, ki sodelujejo v nekih situacijah. Se pravi, v nekem konkretnem občestvu razumeti iz kakšnih posameznih skupin ali pa občestev ljudje prihajajo, kakšno zgodovino imajo, kakšna je njihova zgodba, zato da lahko potem skupaj voditelj ali duhovnik, župnik skuša iz vseh teh različnih zgodb sestaviti nekaj, kar bo imelo smisel, kar bo imelo smiselno skupno prihodnost. Ja, no, to je nekaj kratkih vprašanj za naš osebni razmislek, se pravi, kakšen je pravzaprav pomen jezika v našem prizadevanju, da bi hodili skupaj, ali razmišljamo o pomenu, ki ga imajo besede, ali tudi razmišljamo, ali govorimo isti jezik, ali dajemo besedam pravi pomen, pa ne samo pravi pomen, pravo težo, oziroma s kakšno težo izgovarjamo besede, ki jih izgovarjamo. Kakšne sledi puščamo s tem, ko izgovarjamo določene stvari, pa ne samo to, kakšne sledi puščamo s svojimi mislimi, besedami in tudi dejanji. Vse to je povezano. Mišljenje, potem govorica, govorjenje in pa delovanje. Ne smemo ostati zgolj na ravni mišljenja, razmišljanja, postavljanja nekih visokih vizij ali pa filozofskih tekstov, traktatov, kot je bilo na začetku rečeno, ampak spraviti to življenje. To je pravzaprav smisel vsega prizadevanja. No, v nadaljevanju pa bomo razmišljali o tem, kako izobraziti sodelavce, da bodo lahko prevzemali določene službe, da bodo lahko prevzemali tudi vodstvene službe znotraj župni, znotraj posameznih občestev, se pravi, kako formirati voditelje izmed vrst tudi laikov, ki bodo opolnomočeni s potrebnimi znanji in suvereni pri izvrševanju posameznih služb. Torej, vsi nekako na tej sinodalni poti prepoznavamo,
Tudi voditelji cerkveni prepoznavate, da je potreba po vzgajanju voditeljev vse večja. Se pravi, kompetentnih, ustrezno izobraženih, pa ne samo ustrezno izobraženih, ampak tudi ustrezno formiranih v smislu, da bodo imeli čut za cerkev. Samo vedenje znanje še ni dovolj, potrebna je ta predanost cerkvi, ljubezen do cerkve, ki pa seveda izvira iz ljubezni do Kristusa. Če smo v prejšnjem predavanju tako zanimivo slišali dve vrsti miselnosti, ne? Kje smo bolj fleksibilna miselnost, ali smo bolj prilagodljivi, prožni, ali smo bolj zadržani v smislu tega, da se ne prestavimo iz svoje pozicije, ne? Se pravi, smo bolj fiksni. V ta kontekst bi rada vključila še tretjo vrsto miselnosti in sicer praktična miselnost. Zato bomo razmišljali o korakih razvoja, kako pravzaprav prerasti te faze od odvisnega misleca, se pravi od tistega, ki, če rečem preprosto, ne razmišlja svojo glavo in samo kima, takih pa ne želimo, ne? Ampak nekoga, ki bo znal kritično presoditi, oceniti trenutni čas, tudi razbirati znamenje časa in potem tudi odločno delovati. Torej, kakšni so koraki tega razvoja od odvisnosti do praktičnega misleca? O tem piše McIntyre v že omenjenem delu. Se pravi, kakšni so ti konkretni koraki? Prvi korak od stanja te odvisnosti, pa bomo zarekli otroške odvisnosti, je sposobnost ocenjevanja razlogov za svoje delovanje. Se pravi, prvi korak od tega prehoda, da več nismo ali pa ne želimo biti odvisni v svojem mišljenju, razmišljanju, pa da postanemo samostojni, je, da postanemo zmožni ocenjevati razloge za svoje ravnanje. Dobre in slabe. In posledično v tem tudi jih spreminjati. Ravnanja izvirajo iz začetne usmirjenosti k raznim dobrinam. Se pravi, ravnamo vedno v skladu s tem, kar mislimo in smo prepričani, da je dobro. Z učenjem in na to v dejavnosti se vzgajanci, otroci, animatorji, skratka, naučijo prepoznavati pestro paleto dobrin, pri čemer seveda ne gre brez težav. Vsako napredovanje, ne, vsako osamosvajanje spremljajo ovire, nevarnosti, ki lahko poleg ne samo telesnega, tudi ovirajo razvoj umskih sposobnosti. In to so razne ovire, recimo bolezni, poškodbe, pomankanja, morebitne druge zaostalosti, tudi pričakovanje. V procesu prehoda od tega začetnega stanja k praktičnim mislecem se kaže ta odvisnost od drugih, od starejših, bomo rekli, od učiteljev, od avtoritet. In če želimo prehoditi to pot, moramo avtoriteti zaupati. Moramo verjeti, da avtoriteta ima vedenje in znanje, ki nam ga posreduje za to, da bomo tudi mi prehodili to pot. Torej, sprejeti dejstvo, da pomoč drugega potrebujemo, da smo od drugih odvisni, in da sprejmemo to odgovornost za ocenjevanje razlogov za svoje delovanje. Drugi korak je preobrazba želja in strasti. To je kar težak, zahteven korak, ne? Ker zahteva distanciranje od trenutnih želja. To je sodobnemu človeku sploh težko, ne, ker se ukvarja predvsem sam sabo, svojimi željami, svojim samouresničenjem, pa vendarle od tega se je potrebno distancirati. V tej fazi je zelo pomembno ali pa ključno
da človek ne podlega trenutnim vzgibom ali pa tudi trenutnim slabostim ali šibkostim. Se pravi, če želimo zdravo, odgovorno razmišljati o svojih razlogih za ravnanje, se moramo naučiti zavzeti nekaj distance do svojih trenutnih želja, do svojih trenutnih tudi ciljev. Se pravi, ne že vnaprej predvidevati, kakšen more biti izkupiček določenega sestanka, ampak se tudi dati na razpolago, da bo morda prišlo do nekem sestanku srečeno do nekih novih, boljših, more biti boljših rešitev. Torej, zahteven korak, sploh pri tej prenovi oziroma pri spreminjanju nekih struktur, ne, nekih ustaljenih načinov delovanja, življenja. Tretji korak pa je korak, ki zahteva sposobnost, da se zavedamo in si predstavljamo tudi prihodnost. Se pravi, da ne gledamo skozi v preteklost, da ne ostajamo v preteklosti, ki je bila drugačna, ki so bile polne cerkve, ki je bila lepša kot sedanjost, ne? Da ne jočemo za izgubljeno preteklostjo, ampak usmerimo svoj pogled v prihodnost. Da ne pozabimo, da je pravzaprav človek bitje upanja. Bitje, ki je usmerjeno ali pa ki mora usmerjati svoj pogled v prihodnost. Kot je zmožnost, da znamo oceniti svoje razloge za ravnanje in se distancirati od trenutnih želja povezana z uporabo jezika, je z samim jezikom povezano tudi prenehanje zavedanja zgolj sedanjosti, zgolj sedanjega trenutka. Človek si zna zamisliti, predstavljati različne možne scenarije svojih odločitev in tudi njihove posledice. Človek mora znati preudariti ali vsaj približno si predstavljati, kaj se bo verjetno zgodilo, če bo ravnal tako ali drugače. Samo znanje, vedenje pri tem ne zadošča, tudi izkušnje ne, zato potrebujemo določeno mero domišljije. V kakšnem smislu domišljije? Skozi domišljijo se pravzaprav kaže naša ustvarjalnost. Skozi domišljijo se kaže naša odprtost za nagovore drugega, za tudi nagovore drugega z veliko začetnico. No, če se vrnemo na to oblikovanje razvojno, tudi domišljije, se lahko srečamo s dvema nevarnostmi. Prva nevarnost je, da se torej bodočemu voditelju ali otroku, vzgajancu, napačno predstavi krojenje usode našega življenja. Se pravi, če rečem drugače, da naše življenje vodijo determinizmi, da smo postavljeni v nek čas, v nek trenutek, ki ga ne moremo spremeniti. Ne? Se pravi, so neke neobvladljive okoliščine, na katere ne moremo vplivati. Nekateri zavzemajo to stališče, to je to fiksno, recimo fiksna miselnost, ne? Se pravi, tako je, ne moremo nič spremeniti, lahko samo se pritožujemo ali pa smo cinični, kakorkoli. Temu se moramo skušati izogniti ali izogibati. Zakaj? Ker s tem se zožajo pričakovanja in tudi sposobnost, da bi se nad te okoliščine, ki so takšne kot so, tudi dvignili. Da bi se vzeli do teh okoliščin, bomo rekli to kritično distanco. Da rečem še drugače, da ne bi bili ujetniki svojega lastnega trenutka ali pa svojih prepričanj o lastnem stanju, ki so lahko včasih napačna. Druga nevarnost pa je, če bi recimo vzgojitelji
ali je neka avtoriteta tega bodočega voditelja, otroka, vzgajca, napačno spodbujal pri predajanju razpuščenim fantazijam. Se pravi, da bi v te domišljiji šli tako daleč, da bi se zabrisala meja med neko realnostjo pa neko, lahko čemo da, virtualnostjo, neresničnostjo, se pravi, med nekimi resničnimi pričakovanji in, kot se izrazi avtor McIntyre, gradovi v oblakih. Se pravi, potrebno je ohranjati nek zdrav realizem. Imeti domišljijo, imeti pogum, misliti tudi zunaj okvirov, pa hkrati ohranjati nek zdrav realizem. Vse tri razsežnosti prehoda iz faze odvisnosti do tega neodvisnega praktičnega misleca so med seboj tesno prepletene, povezane in kažejo, kot smo že večkrat omenili, da imajo pri tem prehodu pomembno vlogo drugi. Družbena razmerja so potrebna, so nujna, da lahko postanemo praktični misleci, se pravi, da lahko ocenimo, prilagodimo ali celo zavržemo svoje sodbe oziroma se vprašamo, ali so razlogi za ravnanje za res dobri. Odnosi z drugimi so pomembni tudi zato, da se znamo resnično, realistično predstavljati prihodnost in ne nazadnje zato, da se znamo distancirati od svojih trenutnih egoističnih želja in o njih racionalno razmislimo. Še en korak, ki posebej tukaj ni izpostavljen, se tukaj predvideva in sicer ne le odmik od svojih želja, ampak tudi osvoboditi se od ljudi, odmakniti se od ljudi, od katerih smo bili odvisni. Cilj vzgoje, cilj vsakega starša je namreč vzgojiti otroka v samostojno in odgovorno osebo v neodvisnega praktičnega misleca, kar pomeni, da ga morajo učiti, da jim bo ugajal ne zato, ker bo ravnal tako, ker od njega pričakujejo, ampak ker bo ravnal iz lastnega prepričanja, da stremi po dobrem in najboljšem. Se pravi, iz lastnega vzgiba dosegati dobro. Ne zato, ker tako moram ali pa ker tako od mene pričakujejo. Seveda, to je težka naloga za vsakega odraslega ali pa tudi za vsako avtoriteto, predpostavlja pa, bomo rekli, neposestniško ljubezen. Za razvoj v te neodvisne praktične mislice pa potrebujemo tudi vrline, s tem bomo počasi zaključili, tako intelektualne kot moralne. Kaj so vrline? Vrline so v bistvu kreposti, ki omogočajo, da se distanciramo od svojih želja in nam omogočajo, da si predstavljamo prihodnost, da jo vizualiziramo in hkrati omogočajo oblikovati praktične sodbe pri doseganju dobrega. Pri tem nam seveda pri posredovanju vrlin nam pomagajo osebe, od katerih smo bili odvisni, se pravi vzgojitelji, učitelji, avtoritete, torej tisti, ki sami te vrline oziroma kreposti tudi posedujejo in udejanjajo. Se pravi, ne samo govorijo, ampak tudi živijo. Naprimer, zmernost, poštenost, resnicoljubnost, pravičnost, pogum, če naštejem samo nekatere. Torej, to so tiste nekatere izmed kreposti ali vrlin, ki pomagajo nam pri doseganju dobrega in pa tudi pri premagovanju nevarnosti ali pa preizkušenj in pa skušnjav, s katerimi se srečujemo na poti našega prizadevanja, da bi dosegali dobro. Pa še nekaj misli za zaključek. Poleg predstavljenih teh zunanjih tehničnih pogojev je potrebno za uspešno skupno hojo
hojo poti oznanevanja in vodenja, pravzaprav izhajati iz ukoreninjenosti v modrost Evangelija, ukoreninjenosti v Jezusa Kristusa, biti odprti za delovanje Svetega Duha, imeti čut za cerkev in življenje s cerkvijo, biti odprti za dialog, kot že omenjeno, pripravljeni za skupno molitev, skupen študij, vzajemno drug drugega spoštovati in spoštovati glavne zapovedi, ki skupno pot in vodenje sploh omogoča, to je ljubezen do bližnjega, do samega sebe in pa Boga. Ampak to so stvari, ki jih vi poznate zelo dobro, zato namesto tega nekaj misli za zaključek v spodbudo. Ne bojmo se hoditi skupaj, kot pravi papež Frančišek, skupaj drug z drugim, z ramo ob rami. Bodimo drug do drugega pozorni, dobri, razumevajoči, bodimo drug do drugega spoštljivi in prizanesljivi, tudi takrat, kadar se drugi ne strinja z nami, tudi takrat, ko smo v nekem slabi situaciji, nerazpoloženju. Bodimo z veseljem to, kar smo, kot že rečeno, vsak v svojem stanu in poklicanosti, vsak v svoje različnosti in nenadomestljivosti. Naj nas tem zavedanju, da vsi vršimo pravzaprav vsi skupaj skupno poslanstvo, povezuje ta ljubezen, ki je rdeča nit tudi našega simpozija, da bi ostali v tej ljubezni, ki temelji v ljubezni do Boga. Pa še morda čisto za zaključek, ne bojmo se priznati, da smo odvisni drug od drugega in ne bojmo se priznati tudi to, da včasih nismo sposobni dovolj ljubiti. Ampak tudi, če nismo sposobni dovolj ljubiti, naj nas to ne ovira pri tem, da bi se zaustavili pri izvrševanju svojega lastnega poslanstva. Kot zaključim z mislijo profesorja pokojnega Žeorža Cirila Sorča, ko piše v svojem delu Neizmerna moč dotika, premislek o mestu dotika v krščanskem življenju. Nismo bili ustvarjeni predvsem zato, da bi mi prvi ljubili, da bi mi prvi ljubili Boga, temveč zato, da bi Bog lahko ljubil nas. Onkraj vseh naših prizadevanj za popolnost, onkraj vseh naših nepopolnosti, šibkosti, omejenosti, ranljivosti in tudi odvisnosti. Hvala za pozornost.